Dobrodošli u rubriki Vrtinec poezije knjižnice Ivana Tavčarja Škofja Loka. Škofjeloški pasjon, druga podoba, duša. Prekleta ura in včas, kjer sem rojena bila. Prekleta pot ta istih gas, kjer me je mati nosila. Boljši bi bilo, da bi se bil na svet rodil en kamen, kakor en človek, kjer pride živ noter v paklenske jame. Prekleta bodi ta ljubezen, v katera sem se vdala, kjer me je v tako bolezen in v martre prpelala. Preklet bodi od mene vsak greh, kjer sem ga bila storila. Zakaj sem ga držala za en smeh, ter sem mu privolila? Prekleta bodi ta drušina, s katero sem hodila. V hodičova pokorščina me je večno pahnila. Zdaj so se meni te oči, ali prepozno, odprle, kjer nimam več v meni moči. Nebesa so se zaprle. Ojme, o večnost, večne dni, moram tedaj trpeti. Vsaka minuta se mi zdi veliko let goreti. Oh, taka ne bom nikoli več videla obličje Božje. Le ta je v srce večji meč, kakor vse martre in orožje. O, da bi mogla enkrat umrt, bi hotla še več trpeti. Ali pred mano beži ta smrt, moram večno živeti. Oh, grešni človek, spremisli prav, da sem k meni ne prideš. Delaj pokoro, kjer si zdrav, zakaj smrti ne odideš.